delujemo 50 hektarov, od tega je 30 njiv in 20 travnikov, plus tam 5 hektarov na leto imamo še sejanih travnikov in še v bistvu 20 hektarov gozda. Se pravi, vse skupaj 70. Kmetije so bolka na tri veje. Prvo je živinoreja, oziroma mleko, molznica, potlej bistvo poljedelstvo in še bistvo gozdarstvo, kar je pa dopolnilna dejavnost na kmetiji. Na kakovost mleka dobra travna silaža je kar pogoj. Bistvo manj onesnažena, bolj prej pokušana, hitrej pospravljena in ta taka silaža je bolj kvalitetna. Z novimi širšimi stroji se bistveno boljše seže kvalitete kot to, kar ti prej postavljamo. V bistvu najbolj sem zadovoljen z letošnjo novostjo, to je v bistvu metuljček, oziroma trojček, zgotilniki, tam največ prepara na sajtu, v bistvu res sem poskusiš in zgrabiš, spraviš in tudi sama kvaliteta je bistveno boljša. Na kmetiji si bil skozi prisoten. Vse leta. Vmes smo sicer probali tudi nekaj konkurence, ampak na koncu se spet odnosili. Razmerje med ceno in kakovostjo je v bistvu v redu. Vsaki stroj se polom, ampak važno je v bistvu hitrosta napaka prav po zakusu prav. To je bolj pomembno kot pač. Hvala.